družbi Družinsko gledališče Kolenc, ki je prvo pedagoško gledališče v Sloveniji. Lepo pozdravljam Anko Kolenc in pa Laura Laha. Lepo pozdravljena oba. Kako sta? Sta v redu? Super sva, odlična sva. In kaj zaprav je pedagoško gledališče? Na kakšen način deluje pedagoško gledališče? Pedagoško gledališče je gledališče, ki se poslužuje gledališke umetnosti, doživljajske gledališke umetnosti za učenje oziroma za poučevanje. Tako da navdušite mlade gledalce morda s kakšno temo, ki jo drugače je težje sprejemati preko klopi in knjige. Točno tako. Gledališče je namenjeno v prvi vrsti temu, da gledalce oziroma učence, kdorkoli pač je pri nas v to vključen, najprej z gledališkim dogodkom navdušimo, potem pa z ostalimi aktivnostmi to navdušenje utrjujemo. Kdo ste v bistvu Družinsko gledališče Kolenc? Predstavljate si, da družina Kolenc, kdo je pa tudi še vse zraven in kako se je vse skupaj začela, vaša zgodba, namen, kako ste se lotili vseh vaših dejavnosti? Začeli smo kot matična celica, kot družina. No, danes je pa to vse kaj drugega. Imamo zunanje sodelavce in imamo seveda na področju vzgoje in izobraževanja strokovne moči. Nekaj nas je rednih sodelavcev, nekaj nas je pa tudi zunanjih. No, jaz tukaj dodam, ja, v osnovi je to bila res družina. Torej, mama, oče in 3 hčere. Očitno jaz nisem bil član tega gledališča na začetku, čeprav v teh časih ne bilo nič čudnega, ne. Ampak ja, se pravi, mama, oče, 3 hčerke, potem pa skozi leta, ker obstajamo že 35 let, ne, oziroma 30 let, so se zasedbe večkrat spreminjale, dopolnjevale, punce so se poročile, šle svoje poti, še vedno sodelujejo v raznih aktivnostih, ampak ja, tako da v tem trenutku zdaj smo tu v bistvu še vedno Anka, njen mož, se pravi osnovna začetna člana. Zdaj že kot prostovoljca, ne? Ja, zdaj že kot prostovoljca. Jaz sem pa zdaj že na čelu te organizacije nekaj let, no, jaz sem pa 18 let si zdaj. 18 leto že teče, odkar sem pridružen član, ja, kar kmalu po srednji šoli oziroma na začetku študija, no, vzgojiteljske oziroma predšolske vzgoje sem spoznal to družino, ki je kot potovala, kot jaz sem si predstavljal, da so neki cigani, ne. Tam sem jih videl v enem nakupovalnem središču, kjer je bil nastop. In jaz sem bil pa takrat mlad fant, nosil sem maskoto in sem rekel, to je to, ne. Sem šel do njih, jih spoznal in se potem kar kmalu pridružil, no. In potem smo naslednjič pa mi prepoznali tebe, smo te skoraj da ugrabili. Ja. In katera področja vse pokriva Družinsko gledališče Kolenc? Najrazličnejša področja. Najrazličnejša področja. Se pravi, in družboslovna in naravoslovna. Družboslovna so namenjena predvsem poglabljanju ljubezni do svoje narodnosti, do slovenskega jezika, do svoje odličnosti, do odličnosti v svojih koreninah. Skratka, bolj ta plat. Naravoslovna pa tistim res, tako kot ste na začetku rekli, tistim področjem, ki jih najtežje sprejmemo. In to imava danes tudi s seboj, a ne, Laura? Tako, jaz sta prinesla kar nekaj stvari s seboj, kajti Družinsko gledališče Kolenc ima tudi mini živalski vrt, katerega ste danes prinesli s seboj predstaviti. No, predstavljam si, da nek delček samo, ne, težko transportirate verjetno vse seboj. In kdo je danes vse še z nami tule v studiu? A imamo dovolj mask za vse? No, so vse cepljene. Ja, čeprav vseeno bi rabili, ne. Bo šlo. Predvsem so to bitja, ki načeloma ne potrebujejo mask. In ki jih mogoče ni tako enostavno sprejeti takoj na začetku. Čisto malo bi te prekinil. Se pravi, poleg tega, da izvajamo kulturne dneve, naravoslovne dneve, tudi programe v naravi na Vačah, ker prihajamo z Vač,
imamo, se pravi, del našega ustvarjanja oziroma delovanja so tudi živali, ki se jih ljudje načeloma bojimo oziroma imamo do njih odpora, ne. Mi ne predstavljamo kuncev ali pa muckov, ker s tem načeloma ljudje nimajo težav. To so živali, ki so na prvi pogled ogabne, nas odbijajo, a ne. Imajo tudi morda neko kulturno pogojeno stigmo. Tako. Ne, te razne kače, ne, kače so vedno nekako zlobne v vseh pravljicah. Pa recimo krastača, ne. Ja. O krastačah, ja, no, sej ta odziv, a ne. A ni tako, da če me krastača polula ali se jo primem, bom bradavico dubu? Jaz že imam 18 let v rokah krastače, pa zaenkrat še nobene bradavice. Pa me je tudi polulala, se pravi, da je dala ven vodo, je spustila, a ne. In to enostavno ne drži. Je pa to res vraža, ki se jo naučimo, in dokler krastače ne primeš v roke, in še mogoče kdo drug zraven, ne, ker redko, ko greš ti po polju, pa vidiš krastačo, jo boš kar prijel, ne. Če pa pride nekdo, ki ti pove in jo drži v rokah, ne, na primer, da je s krastačo ni čisto nič narobe in da se ne bo nič zgodilo, pa se potem tudi ti opogumiš, a ne. No, pridi. Pogledaj žabiko. No, krastačo. Ja, krastačo, ja. To je naša pikica. Pikica. Ja. Naše živali imajo namreč vse imena, oziroma načeloma vse, no? Čisto vse. Cvrčki, recimo, ki živijo tako bolj množično v družinah, nimajo, ampak večina drugih živali pa ima. Ja, kot da bi hotel mravljice poimenovati, teh ne moreš. Ne? Ja. In je tale, kako smo rekli? Pikica. Je pikica zelo poskočna takole, ali če bi dal na mizo, bi bila primeru, ali bi začela razkrivati klele naš mali studij? Ja, najbrž bi se razgledovala naokrog, ne. Je pa, ko ste omenili poskočnost, ne, ravno to ena izmed razlik med krastačjo in žabo, namreč za žabe vsi vemo, da dobro skačejo, no, krastače pa se premikajo v bistvu s hojo. Če se že odrinejo, skočijo kakšen, ne vem, 10 centimetrov, ampak to je premikanje, ki ga vidite zdaj, je značilno za njih. Imajo šibkejše in krajše zadnje noge kot žabe, zato ne skačejo. Zato verjetno tudi niso tolikokrat pristale na kakšnem krožniku. Ja, tudi žabje krake ne poznamo. To pa jim pomaga tudi njihova varovalna barva, ne. Žabe so skoraj do vseh barv, ne, pri nas, no, v glavnem zelene, ampak krastači imajo pa varovalno barvo in ko se zarije, skrije med travo in zemljo, se prituhne oziroma je ne opaziš, tudi če si čisto zraven nje, ne. So zdaj njeni sorodniki že pogledali ven, ne? One se zarijajo v zemljo, v blato čez zimo, ne? Ali kako je? Ja, njeni sorodniki so že zdavnaj zunaj, tudi jajčica so že odložile in žabe in krastače in tudi paglavci so že dejavni po mlakužah. Se pravi, če boste zdaj šli mimo kakšne mlakuže, boste že videli migetajoče črne repke. Tako, morda čisto na hitro, preden skočimo v oglase še, kako pa predstavite različne živali? A bi jaz smela najprej dodati majčkano še v pedagoškem gledališču, kjer smo prej malo prehitro zaključili. Namreč bi rekla, to začetno navdušenje, ki ga želimo s predstavo prebuditi v vseh svojih gledalcih, se potem nadaljuje v raznih aktivnostih. Namreč ljudje smo, kot vemo, nekako tipološko razdeljeni. Eni si bolj zapomnijo stvari, če jih vidijo, eni bolj, če jih otipajo, eni, če v njih kaj narišejo ali odgovarjajo na vprašanja ali zapojejo in tako naprej. In to so pa, recimo, ko imamo naravoslovne dneve ali pa kulturne dneve po šolah ali pa pač nekih institucijah, to so pa potem nadaljne aktivnosti, ki nam pomagajo zares, bi rekla, srčno usvojiti vsebine, s katerimi pač prihajamo, kamor že prihajamo. Zdaj ste pa vi še nekaj vprašali? A še imamo čas? Ja, bomo šli kar na hitro v oglase in potem čisto sproščeni se posvetili še vašim živalcam in kako jih predstavljate vašim širokim občinstvom. Tako da ostanite z nami, družinsko gledališče Kolenc in mini živalski vrt ne bodo šli nikamor, tako da se gledamo tukaj na Ljubljana TV po kratkih oglasih. Dobrodošli nazaj v našo družbo in z menoj so družinsko gledališče Kolenc in njihov mini živalski vrt. Zdaj, gospa Anka, kako pa zdaj predstavite pravzaprav
vsako žival vašemu občinstvu? A tole Lovro kar ven iz vreče povleče kačo, reče, evo jo, kačo klele je. Ne, sploh ne, sploh ne, stvari se veliko bolj mistično odvijajo, če temu tako rečem. Začne se vedno pri vsaki živalici z uganko. In šele potem se živalica lahko predstavi, šele potem sledi ves proces sprejemanja, se pravi dotikov, spraševanja in tako naprej. Ko vemo, s kom imamo upravka. Začne se z uganko. Uganko imate eno uganko. Ja, in imam uganko o naši Mici, pa še Mici, ne bom povedala. okej. Ja, ne bom še povedala. Pol pa- Ne bo to izziv za vas. No, in za naše Katera gledalce, živalica je tako, ja. In sicer gre pa takole. Upam, da smo pripravljeni. Smo. Živahna in ljubka žival je, a plen zgrabi tako silovito, tako bojevito, da bi lahko bila zver, če bi imela dovolj močne noge in ostre zobe. Njena koža je živo pisana, a ni močarat niti tigrasta muca. V elegantni ljubkosti in prožnosti muco prekaša. Je pa sicer tudi zelo molčeča in se sploh ne oglaša. Katera živalica je to, kaj pravite? In bi lahko morda bila kakšna kača? Seveda, točno, kača, to je naša Mici, o katerim sem že prej jo najavila, in je rdeči ameriški goš. No, Lovro jo zdaj že odkriva javnosti. Pridi, Micka. Takole. Ja, Kako lepe zdaj, barve ima. Rekla sem, uganka o njej jo opisuje, da je živopisana. In resnično je ves čas živopisana, razen takrat, ko se ji dogaja to, kot zdajle. Da se preoblači. Zdajle se bo vsak čas, levi. čez kak dan ali dva preoblekla in resnično temu rečemo levitev. Ne vem, pozabila sva danes kakšen olevek prinesti seboj, ampak... Drugače predstavite tudi kožo. Ja, seveda. slečeno kožo, a ne? Tako, Ja, ja. kadar smo skupaj z otroki, pa je malo več časa, lahko ta olevek tudi potipamo in skratka tako kot pač tudi žival, kačico. Ne? Ko jo utipamo, ugotovimo, da je to zelo prijeten otip, sicer zdaj je naša Mici še malo hladna. Načeloma na ta način ugotovimo, da je brez temperature. Nekateri pravijo, da je hladnokrvna, pa temu ne moremo reči tako, ampak ji rečemo, da ima nestalno telesno temperaturo. Malo drugačna je od nas ljudi, ki imamo stalno temperaturo. Kačice se navzamejo temperature v gostujočem prostoru, kjer so, tam pač prevzamejo tudi temperaturo oziroma toploto. In bolj, ko jim je toplo, bolj so živahne. No, najbrž tudi vas zanima to, vse zelo zanima, kaj je pravzaprav tale jeziček, ki se ga vsi tako močno bojimo. A vi veste, kaj je to? Ja, jaz mislim, da vem, no. Boste pa povedali, odlično. Anka, Ja. če je prav, kača voha z jezikom. Točno V bistvu, tako, ne? vsi se pa bojijo, da jih bo kača pičila. V resnici pa to sploh ni res. Kača nasplošno sploh ne piči. Tiste, ki ugriznejo, pač ugriznejo, ki so tega sposobne. Sicer pa jeziček, tako kot ste rekli, uporabljajo za vse tisto, za kar imamo ljudje kar nekaj čutil. Se pravi, mi z nogami vemo, ali je nekaj visoko, ali je nizko, ali... Jaz si bom dal kar v naročje. Odlično. Samo previdno, da držite na dveh koncih. Tega bo zelo vesela, če jo boste imeli v naročju, Tole, ja. ker ste tam Takole, zelo ja. topli. Ja. Ima pa take učke, da zgleda skoraj slepa, pa ni. Ja, to je zaradi tega, ker se levija. Ne? Ja. In bo Ja, tudi, tudi iz oči sleče dol. bo tudi učke zamenjal. Ja. Jo moram prav držati ali jo lahko takole Lahko je takole, pestuje? ja, lahko je takole pestuje. Ti se kar pogreji. Ker ima tudi varovalno barvo. Te živopisane barve so doma v tropskem deževnem gozdu v Ameriki, zato da se jo malo težje prepozna oziroma vidi. Micika, Pina meni je življenja. A pokaževa midva še ostale živali, da ne bo prehitro.
Tako je, da ne bo prehitro konec, ker drugače živali z vami živijo, kje domujejo vse te. Ja, mi imamo eno tako precej veliko hišo, čaraj rečemo. Smalte bom. Tamle, kjer ima najdebelejše telo, ga kar imejte ves čas roko, da je Da ve, sigurna. Ja, da ja. ve, je da, varna. da je na varnem. No in v spodnjem nadstropju imamo prostor tako urejen, da imajo te živalice, ki jih imamo, dovolj velike vivarje, akvaterarije, terarije, da se lahko dobro počutijo. Ježek, a pa bi Mici zdajle- pojedla ježka? Mici ga ne bi pojedla. Ampak zdajle, ker nimamo toliko časa, Ja, bomo živalice pokazali, a ne, brez bomo ugank, ga- prav? Brez ugank. Sicer mi ima tudi ježku podoben tenrek, svojo uganko, ki je glasbene narave. No, ampak zdaj bova živalice kar tako pokazala, ker drugače jih ne bi mogla, bi prehitro čas šel naokrog. Koliko No, je pa star tale žužko jed? No, to je pa tenrek, hvala, res je žužkojet, se pravi, čeprav je drugačen od naprimer našega beloprsega ježa, tako je priklikal celo življenje in to je pravzaprav že stara dama, je tam že svojih 7 let stara. Ampak ker je tako majhna, vsi rečejo, mladiček, pa temu sploh ni res. Tenriki imajo to lastnost, da so celo življenje, nekateri, ne vsi, ampak da so lahko tako majhni. Hrani se pa z žuželkami, tako kot Ja, ste pa bi pojedla tega le vašega Tega ščurka? ščurka bi pa Ja. zagotovo pojedla. Ja, z veseljem. Velikokrat povemo v šoli, ne, kaj nas uči pesmica, ne, ježek teka in se kotali, jabolka in hruške nabadati hiti. In potem, ko vprašamo, kaj jedo ježki, ne, je vedno Hruške, jabolka in suhe hruške. hruške, Ja, ne. ja. Povsem napačno, ne. Res so žužkojedi, ne. Če že kdaj jejo sadje, je to, ker je sadje gnilo in so na njem žužki, a ne, ali pa da se malo udžejejo, da malo posrkajo ven In tam ježki tekočino. prežijo na te živalice, ki jih imajo radi, ne, s katerimi Zatorej- se v resnici hranijo, pa tudi malo tekočine dobijo, malo se jim poližejo sadja, a ne. No, to je naša biserka, ne vem, če Ja, si naša povedala. biserka, nisem je še povedala, tenrek ne. biserka. No, jaz imam pa v rokah južnoameriškega ščurka, to je pa Silvo. Silvo, ali ima kar ime tudi ščurek? Ja, ščurek ima pa tudi Ja, ime, pa ja. imamo še poldeta tudi, a ne. Ja, pa polde je tudi, ja. Ja. No, se v resnici ju ne ločimo, ne, med seboj, ampak en je polde, en pa Silvo. Ne. Ja. Tako ne, tele ščurki, oni so super, ne, njim radioaktivnost. Ja, Jih to ne so, prizadene, ali to kako so že. skoraj zagotovo živali, ki bodo zadnje na našem planetu. Ne. Med zadnjimi. Ja. Med zadnjimi, ja. Mici, kam Preživijo, bežiš? preživijo skoraj vse, jejo pa tudi v bistvu vse, kar je biološkega, ne. Se pravi, so zelo prilagojeni. Kako je pa zdaj v teh korona časih, verjetno niste imeli toliko priložnosti živalic predstavljati v živo, ne. se je tudi družinsko gledališče Kolenc moralo prirediti časom epidemije. Ste bili kaj aktivni preko spleta? Ja, nekaj smo aktivni preko spleta, ampak še vseeno premalo. Želimo si, da bi bilo tega več, ampak žal pač. Mišek, Zdaj tak čas. kaj je to mišek? Ja, to pa je puščavska miš tekačica. To je pa živalica, ki ima danes največ imen tukaj. Namreč puščavska miš tekačica je to, oziroma puščavski skakač, oziroma gerbil, mi mu pa rečemo Štefan. Štefan? Ja, Štefan. Ja, prav simpatičen zgleda in kako mu brki delajo stalno. Ves čas se orientira in odkriva prostor, kjer se nahaja. Ja, imeli smo, zdaj ko smo se pogovarjali, ne, o tem spletnem delovanju, v našem gledališču imamo tudi seveda decembra, kot v veliko gledališčih, največ dela z obdarovanjem, imamo pri nas doma tudi 3 dobri možje, tako da smo letos posneli 2 predstavi in potem preko Zooma organizirali pogovor Ja, nekaj z malega. dobrimi možmi, a ne? Ja. Nekaj malega, ja. Se pravi, Živali se nam pa zdi nekako tako nesmiselno, ker žival je res, bi rekli, živo Mici, bitje, ki ga je treba ne pod srajco. celostno. je tam je najtopleje, ne? Mici mi gre pod srajco, Mici! Ne, no, Mici! Kako se je
Kako si se čvrsto dala? No, ne, no, to pa pod srajco gre pa lahko samo nekaj druga. Tam ste najbolj topli. No, kot sem rekla, živali je pač treba, tudi sami najbolj to opažate, bolj celostno doživeti in tu pač je tako ali tako že veliko oddaje o živalih in je to nekaj drugega, kot če lahko primeš v roke in se potem v njej pogovarjaš, kaj ima, česa nima, s kom jo lahko primerjaš in tako naprej. O, Miceka. Previdno, da vam ne pade tamle. A da mi ne bo ušla? Ja, ne, tam, ko ima večji del teže, potem, če glava ven zdrsne, lahko v njej, ne, ker je njena hrbtenica je vseeno zelo občutljiva. No, tole je pa naša Metka. Metka. Rumenovratka Metka. Metka je med najbolj trdimi, med najstarejšimi, med najbolj odpornimi, med najpočasnejšimi, še kakšen naj bi lahko dodali. To so vse Najbolj metke trdo tega živa. sveta. Je pa treba mogoče tu upozoriti gledalce, da so te želvice, ne, ko jih dobimo oziroma ko si jih zaželimo, majhne in luštne, a ne, potem pa želve rastejo in veliko, ne malo ljudi potem te želve, predvsem rumenovratke, rdeče vratke, izpušča v naše naravno okolje. In zdaj, če gremo recimo, ne vem, na Koseški bajer ali pa na kakšne druga vodnata območja po Sloveniji, so takšne prebivalke tudi tam že naseljene. Kaj pa zdaj tu problem? Problem je to, da so te rumene vratke, rdeče vratke, izpodrivajo naše avtohtone vrste, predvsem našo sklednico, ne. Zatorej, če že imate želvo, ki vam je preveč zrasla, kontaktirajte ali živalski vrt ali osebo, poiščite, lahko tudi nas pokličete, pa bomo mi svetovali kam naprej. Samo ne jih spuščati v naravo. Ker potem otrok si zaželi želvico, potem pa zraste, ne vem, na takole velikost, akvarij ima velik, mogoče malo večji, kot je ona, potem pa želvo spustijo v mlakužo, kar je narobe, ne. Kar je narobe, ja, potem pa druge vrste izpodrivajo, ker nimajo naravnih sovražnikov, ne. Ja, tukaj bi mogoče, to, kar ste vi začeli, je odlično. Želvica je prav nekako naše izhodišče za dodatno ugotavljanje ravnovesja, ki nam ga narava organizira že sama po sebi. Ljudje smo ena taka bitja, ki si jemljemo pravico uravnavanja vsega na tej zemljini obli. No, in ob metki največkrat pridemo do spoznanj, kako zelo je to pač škodljivo za naš planet. Da smo tudi mi enakovredni prebivalci te naše zemlje. Ki si ne smemo lastiti pravic, da spreminjamo vsaj ne na tak način svet, kot ga zdaj. Zato je pa tudi tako imenitno, da družinsko gledališče Kolenc ne samo, da zabava in izobražuje s svojimi predstavami, ampak tudi daje novo luč na živali, na naravo. Res greste v pravo smer in meni že prav žal, da nam je zmanjkalo časa. Takole hitro mine, ne, lahko bi še kakšno žival verjetno predstavili. Boste pa še kdaj prišli ali bodo pa prišli naši terenci do vas na teren? Super. Ja, samo tole bi še. Kogar kaj več zanima o našem gledališču, vabljeni na našo spletno stran. V Google vtipkajte družinsko gledališče Kolenc ali gledališče Kolenc ali družinsko gledališče, pa boste dobili malo širši vpogled v to, kar počnemo. Kadar boste prišli, vas bomo pa navdušeno sprejeli, ker smo sami navdušenci. Tako, to sem pa že slišal. Ja, da če ljudje pridejo do vas, jih pa res toplo sprejmete. Tako kot je Mici toplo sprejela mene. Anka, Lovro, najlepša hvala za obisk. Nedvomno se še kdaj srečamo tule pri nas v studiu ali pa na terenu, pa ne samo enkrat, upam. Tako da najlepša hvala. Sploh Mici me je zelo navdušila, kako zelo prijetno mehka je, pa kar prijetno hladna na takole vroč dan. Tako da mi gremo v glase, jaz bom Mici predal nazaj v varne Lovrotove roke. Ostanite z nami, kajti kasneje se slišimo še z Rokom, ki se mudi na terenu. Se gledamo.